pripada vremenu duše, ker prebivalci pri vsakem obroku hrane tleskajo z naravnicami, predvsem za vrtavo sveta tekstva, ker so polni črnca. Ko ga primem v roko, postane mala smejoča snežinka. Jaz ne polagam računa za svoje klanje. Ti ne polagaš računa za svoje klanje. In zakaj bi se potem angeli vračali? Da bi hodili z vami v štric? Električni signal. Ker je največja umetnost prebiti sužnje v vrnosti. Kako za oba? Zakaj ne trgala trgička v vsojnju? Zakaj to potatek? Poljubi popek, naredi še nekaj telesnega, dotakni se glasbe. Kultura.